Na koncu tega našega posveta še ne par besed o tuji praksi. Ne? Zdaj, ta prispevek je dejansko ponovitev izpred dveh let na gradbenih konstruktorjih, predstavitev in objavljanje v gradbenem vestniku. Tam imate bolj podrobno, ampak nekak delovna skupina je rekla, da ima nekaj zaključiti ta posvet še z prakso v tujini. Ne? Zdaj, ta prispevek je nastal s pomočjo moja duša kolegica, ki sta bila skupaj zaposlena, ona je že pet let samostojni projektant v Novi Zelandiji, tako da sva nekak zadevo skupaj pripravila. Zdaj boste videli, ko boste počeli gledali, ne? Sem tele predstavitev, boste videli, da nam znanci delajo tisto, ki mi mislimo, da bi bo treba narediti. Ne? Se pravi, prej je bil zelo dobročna predstavitev profesor Fafara, ki je govoril, jaz sploh nisem vedel, s tistem zakonu iz leta 1978, ki je vse to, kar na izvanci so začeli 20 let kasneje delati, smo že predvideli, da bomo delati, to nismo naredili. Ne? Oni pa pač takrat niso, so pa potem se tega konkretno uredili in rezultati so. Se pravi, v bistvu je nov zakon o graditvi identično našmo leta 2004, ono da je naloga najprej regionalnim oblastem, da kaj naredijo na področju potresno neodpornih obstoječih konstrukcij. Jasno, oblasti so vsaka po svoje se to loterali in ugotovili so, da pač to morajo malo drugače lotiti in da treba zadevo centralizirati. In leta 2016 so zadevo centralizirali več teh pač teh služb, centralizacije evidenc, različne stvari, se pravi, da zdaj se dela poteka pod državo. Ne? Zdaj, kaj je bistvo? Ne? Ta zakonodajni okvir je dal dve stvari. Prvič, časovni rok, da se vse stavbe, oni so z izjemami, ne? Oceni njihova potresna odpornost, se pravi, odvi, ali so potresno odporne ali potresno neodporne, ne? In daje tudi roke, dodaj mora biti te stavbe, ki se ugotovijo kot po neki definiciji potresno neodporne, tudi sanirane. Jasno zadevo so zanili na področja, glede na pač jakost potresnega pospeška tam. Ne? In če pogledamo za zelo rizično področje, so rekli, v petih letih vodno ocenjujejo se stavbe, rok za sanacijo pa 15 let. Ne? Če za nizko rizično področje, ne? Sem pa rekel, ocena bomo v 15 letih, rok pa za izvedbo sanacije 35 let. Ne? Zdaj, še so zakonom predpisali, kako se morajo to. Zdaj, če njihov zakonodajni okvir skozi zgodovino je zelo podoben našemu, se pravi, leta 65 pa je zahteve, 76 posodobitev in jasno zdaj to, kar je danes, je pa zakon veliki iz leta 2004, ki pač dopolnil bil za leta 2016, s tem se jaz ne bom. Zdaj pa, ono se v zakonu definira, kaj je potresno neodporna stavba. In pri njih je potresno neodporna stavba tista, ki ne dosega 34% zahtev novega standarda tistega, ki trenutno velja. Zdaj, ne, s tem, da ste rekli, zakonodaja dopušča, da se ta raven daj tudi dvigne, ne? Ker to ni samo tehnično, ampak je tudi stvar verjetno bogatstva države, razpoložljivih sredstev in vsega tega. Ampak, vidite, zelo nizek procent, ne? Prej smo se pogovarjali, da je bila vrednost 75%, pa dve tretjini. Ne? Zdaj, kaj je zadnje? Kako se doprosili do te številke, jaz ne vem, kjer nismo najbolj, pa pač v zakonu to piše. 34%, če ne je potresna stavba, pa pač po zakonu neodporna. Ne? Kaj je zadnje, vam pa ne znam povedati. Ne? Lahko se pa to spremeni. Ne? Zdaj, ta je politika oblasti, ne? Zdaj, vse stavbe, ja, mi se bomo ukvarjali stavbami pred letom 76, ne? Te so potencijalno nevarne, ne? In za vse te stavbe, zgodne pred letom 76, želijo, da vse dosežejo teh 34% zahtev standarda, ne? Tako pisano, ne? Zdaj, to je moje, to izvedo se pa kaj? Ne ocenijo se enoetažnih stanovanjskih površin in stanovanjske hiše z manj kot tremi stanovanjskimi enotami, jasno, stavbe za kmetijstvom, ostali spomeniki. Vse neke, so neke izjeme. Ne? Zdaj, jasno, nas proces je v štir faze, najprej določitev prioritet. Ne? Tako kot pod nas prejšen članek, ne? Šole. Ne? Recimo, prvo ste delno šolami, kvart z bolnicami. Potem je pač prejman proces začetnega vrednotenja, ne? Ki ga financira država. Ne kvalificiran ocenovalec, to mora biti inženjer gradbeništva, po načinu
in plačilo regionalnih oblasti upravi oceno potresne odpornosti vsake posamezne stavbe, ki pač je po teh kriterijih določena in ki je za, ki pač temu za vsega. Zdaj, kar se naredi po malo kasneje, ne? Jaz se vam potem, če se gotovi po nekem postopku, da je, pod, da je lahko to pod 34% se lastnika oblasti, dobi obvestilo sami države, da je nabrana stavba potencijalno potresno neodporna. Ne? Zdaj pa, on lastnik ne, ima pa potem časa, da ogovarja, odnosno da dokaže državi, da je to, da je dobra stavba. Bolj odporno, jasno to pa z nekim bolj detaljnim pristopom, detaljnimi analizami se lahko to dokaže. Ne? Zdaj, jasno, če se pač lastniku ne uspe dokazati, da je njegova stavba nad tistih 34% dobi lastnik, se pravi, vse po zakonu stavba klasificira kot potresno neodporna stavba. Kaj je bistvo? Bistveno je, da mora biti to obvestilo fizično pritrjeno na, na stavbi in podatki vseh potresno neodpornih stavbah so javnih registrih, ki so dostopni vsakemu. Ne? Se pravi, in naloži se časovni rok, do kaj mora lastnik stavba ne, to zadevo sanirati. Ne? Zdaj, vidite, to je tak primer njihovega, kar ne biti potopano na stavbo in jasno na internetnih straneh se vsak vidi, kakšna stavba je upravka. Ne? Zdaj, pardon, nazaj. Zdaj, tisto začetno vrednotenje, ki naredi po naročilu države nek gradni, se pravi, on določi pač pod nekem postopku, ta je nivo obnašanja stavbe. Ne tako povem, če se ne dela neki strašni izračuni, ne, ampak bistveno je, je, da se ugotovi, da je bila stavba zgrajena, in, se pravi, in vizualni pregled te stavbe. Ne. Se pravi, on mi da poročilo, opravi in določi ta potresni razred. Ne. In jasno, če ugotovi, da je ta stavba dosega nekaj kot 37, pač se to povrednoti kot potencijalna potresna neodporna stavba. Jasno, ta postopek je detaljno določen, pripravljeno je Novozelandsko združenje za potresno inženirstvo ne, in pač se dela potem. Zdaj, zadeva je standardizirana, to je v bistvu v nekih Excel tabelah, kjer se pač ocenuje posamezne parametre, opisuje to le kvalificiran inženir ne, in jasno, tudi to poročilo je standardizirano. Ne. Zdaj, postopek pa temelji na predpostavki, da se pri projektiranju in izvedbi vse zahteve takrat veljavnih predpisov. To je osnovna predpostavka. Ne. Jasno, hkrati je pa treba izvesti vizualni ogled in se v okviru tega vrednotenja še posebej vrsta stare stavbe, lokalna seizmičnost, pogoji pa vse določljive konstrukcijske oslabitve, neregularnosti, kratki sebe, jasno, kot sem že rekel, tudi vizualni ogled stavbe in jasno, določeni faktori, ki so pač iz tega, v katerem je bila stavba zgrajena. Ne. Se pravi, kot sem že rekel, naročijo in plačajo več oblasti. Ne. Pred letom 76, ne, lahko to predhodno naroči tudi sam lastnik, če želi sam plačati, ne, vendar jih ne zavezuje potem te ugotovitve, če, se pravi, te, tega, tega ugotovitve. Ne. Se pravi, zdaj, jasno, ko sem dobil obvestilo, da je njegova potencijalna potresna odpornost, pa se lahko posluži naroči, to je pa zdaj strošek njega, rame strokovnjake, projektante, statike, ki pač z vsemi veljavnimi metodami in izračuni, pregledi lahko dokažejo, da se ta stavba bolj odporna, lahko pa pač se potrdi tiste rezultate iz tiste, ko bi rekel, neke ocene, ocena, ne, in jasno, tudi zato obstajajo pač jasna navodila, ne. Če se vam razume, v letu 2014 imela Nova Zelandija definirali preko 20 tisoč potresno neodpornih stavb, samo govorim mesto Wellington pa preko 600 potresno neodpornih stavb, celo to, ko bo že ta proces do konca z detaljnim izračunom narejeno. Ne. To je bistveno, da tisto začetno vrednotenje naredi država, medtem ko potem detaljno dokazovanje pa na stvarjanju lastnika. Ne. Kaj se zgodi, če se pač potem stavba razvesti za potresno neodporno, pa naslednje lahko izvede rešitev, s tem, da mora doseči zakon opredeljati 34%. Ne? Jasno, vse spodbude, da se doseže čim več, ne? Ampak zakonsko minimalno je teh 34% mora doseči. Lahko se stavba jasno poruši. Ne? Poseben
problem, jasno zdaj pa kulturno-zgodovinski objekti, je pač drugačna obravnava. Zdaj, vse to, kar govorim, je za objekte, ki nimajo kulturno-zgodovinskega značaja. Lahko se pa na jedinič, v tem primeru, poteče čas za stanacijo, država razglasi to stavbo kot neprimerna za uporabo, lastnik je dolžen preprečiti dostop in označiti to objekt. Jasno, v tem primeru bo težko našel kupca ali pa nekoga, ki bo lahko to stavbo, če bo želel prodati. Jasno, zdaj to je ta zakonska urejena. Zdaj, se pravim, sili država pač lastnike stavb, da ukrepajo. Že jasno, stroški očitvi so odvisni od mnogo parametrov, od obstoječega stanja, lokacije, vrste konstrukcije, zahtev jasno, ki veljajo za zgodovinske metode, cilje očitve, so dragane. Dejansko se pri njih to dodaja. Se pravi, vidite, primeri, so dejanski primeri, ko se zadeve rečujejo, pa če mogoče še kaj pogledamo, to je malo prav fascinirano, recimo, da so tako sanacijske ukrepe, oni podarijo. Sem jaz kolegi se vprašal, zakaj pa to je prav to psihološki moment. Nekdo, ki prije tako stavbo, vidi, da se je na tej stavbi nekaj naredilo, da se je lastnik potrebil, se pravi, je delal na tej potresni odpornosti. In seveda tega ne skrivajo, ampak še posebej podarijo, da že vsak lajk vidi, da se je na tej stavbi nekaj naredilo. Jasno, ukrepi so rigorozni, nekje ne gre drugače. Se vidijo jeklene cerije, recimo v eni taki stavbi, temeljena, se pravi, zadeve se odvijajo, Zdaj pa kaj pa danes se zdi bistveno, vplivi na zavarovanje. Čim je stavba potresna neodporna, ki se klasificira, mora lastnik upozoriti zavarovalnico. Jasno, takrat se tržna vrednost stavbe pade in stroški obnovitveni del za tako zavarovalnico, za take stavbe, ne krije obnove del. Se bo čim je enkrat klasificirano kot potresno. Ampak je pa nivo relativno nizek, 34% je postavljen. Zdaj, kar se tiče rekonstrukcije in dograditve, da je ugljitev po njihovi zakonodaji malo gradna, se pravi, jasno, 100% moramo zadostiti, medtem, ko eksplicitno za same rekonstrukcije standard nima nekega posebnega, ampak zahteva pa, da ostaje enake stopne kot prekonstrukcija, to je podobno kot pri nas, se pravi, ne smemo poslabšati stanje, ampak da pa on spodnji nivo, dokaj ne vem, kot pri nas smo pa rekli, pa ne so razmerni stroški. Kot inženir je to malo ne gre. Jasno, zato se večinoma, kodr se ne tukaj starih stav pa zgradijo novo, ker so pač potem se radijo za staro stavbo ukvarjati. Primer iz praksa, ki bi v tem britanskim podjetju narejen, ki je ta kolegica moja dela, jasno, to je zanimivo, tisto začetno vrednotenje stavbe iz leta 1979, se pravi, lastniki sami da odrejati to začetno vrednotenje, pokazalo tisto po eksnu na 80%, jasno, sodobna stavba so že visoki standardi, ampak ko ste šli pa detaljni izračun, je pa problem v detaljih, kontaktni tlaki pa sidranje jeklenih stavb, ker to je jeklena, je klasno pač tak primer izbrani. Se pravi, nam potem detaljni izračun da bodo tudi slabšo ceno, kot pa neko tisto začetno vrednotenje. Zdaj, sporednic, ne bom govoril, bi samo ta zaključek, ker je že spost predavanja. Slovenijo ni nobene zakonske zahteve, ki bi lastnike takih objektov silile, se pravi, da bi zboljšali njihovo potresno odpornost, razen v primeru rekonstrukcije. Do sedaj, ko smo imeli to, zdaj ponovno dobimo zakonu s tem, ko smo uvedli, se pravi, 100%, pardon, zdaj pa, tehnično ne izvedljivo ali povezano ne so razmernimi stroški. Mene najbolj zanima, kaj so to ne so razmernimi stroški. Jaz na te vprašanje tudi zadi zakona, jaz tega nisem znal kot inženjer razbrati, kaj so to ne so razmernimi stroški. To je nekega investitora, vsak strošek ne so razmeren lahko. To nikjer to ni jasno opredeljeno. O energetski sanaciji je bilo krasno, predvsem predvajanje ne bom govoril. Zavarovanje, se pravi, zavarovanje pri nas v Sloveniji ni odvisno od dejanske potresne odpornosti posamezne stavbe, ampak je pač gabla zgrajena od lokacije, od vrste stavbe, od potresnega območja, ne pa od dejanske potresne odpornosti same stavbe. Zdaj, kot stanče zaključen, se vam bena zahteve ni, da bi pač sile lastnike, da bi to delal, kljub temu, da znanja, koliko smo danes slišali, malo, dovolj. Jaz mislim, da bi bilo s tem potrebno začeti, da bi mogla biti tudi državna, to ima osebno mnenje regulativa, biti tako narejena, da bi
najprej posilili, ampak da bi pripomogla temu. Ne? Jasno, to ne vprašanje samo za zgradbenike, ste videli, da so zavarovalnice pletene, nivo potresne, je tudi stvar, ki ga ne moramo samo gradbeniki po mojem določati, ne? Tistih, recimo, ne? Jasno je stvar politike. Ne? Jasno, to bi povečal na dolgi rok, pa tudi, če bo zdaj še gre gradbeništvo na gor, ne? Jaz mislim, da bi tudi malo pomagal k več dela za zgradbenike. Hvala lepa. Thank you.